Trifazni sistem. Pri poizkusu opazujemo napetosti in toke nesimetrično obremenjenega trifaznega sistema s simetričnim napajanjem pri različnih zaporedih faz in vklopljenim ter prekinjenim nevtralnim vodnikom. Simetričen trifazni vir sestavljajo trije harmonični generatorji, katerih napetosti so enakih amplitud ter med seboj fazno zamaknjene za 120 stopinj. Po ena od sponk generatorjev je vezana v skupno točko, ki pravimo zvezdišče in je običajno ozemljeno. Potencialna razlika med drugo sponko generatorja in zvezdiščem se pri trifaznem sistemu imenuje fazna napetost. Potencialna razlika med dvema sponkama trifaznega vira, ki nista zvezdišče, se imenuje medfazna napetost in je pri simetričnem trifaznem viru korenis trikrat večja od fazne napetosti. V našem primeru se poslužimo omrežnega trifaznega napajanja faznih napetosti 230 V in medfaznih 400 V, na katerega priključimo trifazni transformator, ki omrežno napetost pretvarja v nizkofazno napetost 12 V in medfazno 20,8 V. Trifazno breme lahko na trifazni vir priključimo vezano v zvezdo ali vezano v trikot. Vezava zvezda, ki jo bomo uporabili v našem primeru, omogoča dva načina povezovanja: z nevtralnim vodnikom, za kar so potrebni 4 vodniki, ali brez nevtralnega vodnika, zadostujejo 3 vodniki. Trifazno breme je lahko simetrično, kar pomeni, da so na vse 3 faze priključene enake impedance, ali, tako kot v našem primeru, nesimetrično, kar pomeni, da so impedance priključene na posamezne faze med seboj različne. Na fazo A bomo priključili na 30 ohmov nastavljen drsni upor, čigar impedanco označimo ZA. Na fazo B bomo priključili tuljavo, čigar impedanco označimo ZB. Ohmska upornost navitja tuljave meri 11 ohmov, induktivnost pa 17,6 mH, kar pri frekvenci 50 Hz pomeni reaktanco 5,5 ohmov. Na fazo C bomo priključili 39 ohmski upor, čigar impedanco označimo ZC. Povežimo torej bremena v vezavo zvezda z vklopljenim nevtralnim vodnikom po podani vezalni shemi. Najprej izmerimo tokove posameznih faz, tok v nevtralnem vodniku in potencial zvezdišča. Povezano breme priklopimo na trifazni vir. Pri zaporedju faz ABC izmerimo naslednje fazne toke. IA je 0,42 ampera. IB je 0,92 ampera. IC je 0,35 ampera. Tok nevtralnega vodnika I0 je 0,58 ampera in potencial zvezdišča VZ je 0,027 V. Slednji je skoraj 0 V, saj je to spojišče z nevtralnim vodnikom spojeno neposredno na ozemljeno zvezdišče napetostnega vira. Preverimo še napetostne razmere.
Pri vključenem ničelnem vodniku in zaporedju faz A, B, C so z voltmetri izmerjene napetosti na bremenih v posameznih fazah sledeče. V A je 12,17 voltov. V B je 11,83 voltov. Ter v C je 12,32 voltov. Te napetosti so praktično enake faznim, to je 12 voltov, saj je zvezdišče bremena z ničelnim vodnikom povezano z zvezdiščem vira in zato praktično na ničelnem potencialu. Narišemo kazalčni diagram po naslednjem postopku. Najprej narišemo kazalce faznih napetosti. Upoštevamo, da sta toka v prvi in tretji fazi, kjer sta oporovni bremeni, sofazna s faznimi napetostmi. Po prvem Kirchhoffovem zakonu je vsota tokov posameznih faz enaka toku nevtralnega vodnika, zato superponiramo tok faze C na tok faze A in tako postopoma tvorimo vsoto tokov. Na fazo B je priključeno oporovno induktivno breme, kar pove, da je fazna razlika med napetostjo in tokom tega bremena nekje med 0 in 90 stopinj in zaenkrat ni natančno znana. Zato v kazalčni diagram s krožnico primernega polmera vrišemo zaenkrat le velikost tega toka. Krožnico pa superponiramo na vsoto tokov faz A in C. Ker tudi pri toku nevtralnega vodnika faza ni znana, ga vrišemo s krožnico. Le v presečišču obeh krožnic je vsota faznih tokov enaka toku nevtralnega vodnika. Presečišči pa sta dve. Izberemo tistega, ki zagotavlja, da bo fazna razlika med napetostjo in tokom oporovno-induktivnega bremena v fazi B med 0 in 90 stopinj. Ko zamenjamo zaporedje faz v B, A, C, pri bremenih izmerimo naslednje fazne toke. IA je 0,42 ampera. IB je 0,93 ampera. IC je 0,35 ampera. Medtem ko je tok nevtralnega vodnika I0 enak 0,70 ampera, potencial zvezdišča VZ pa ostaja skoraj 0 voltov. Pri zaporedju faz B, A, C so z voltmetri izmerjene bremenske napetosti v posameznih fazah. V A je 12,14 voltov, v B je 11,80 voltov, ter v C je 12,32 voltov in torej spet praktično enake faznim. Zopet narišemo kazalčni diagram po postopku, ki smo ga navedli prej. Vsota tokov posameznih faz je enaka toku nevtralnega vodnika. Zaporedje faz vrnemo v prvotno stanje A, B, C in meritvi tokrat ponovimo pri izključenem nevtralnem vodniku. V posameznih fazah izmerimo naslednje toke. IA je 0,54 ampera. IB je 0,60 ampera. IC je enako 0,38 ampera. Preko nevtralnega vodnika, ki je prekinjen, seveda tok ne teče. Zato pa je sedaj od 0 različen potencial zvezdišča, ki meri 4,49 voltov.
Napetosti na posameznih bremenih so sledeče. UAZ je 15,59 voltov. UBZ je 7,72 voltov. UCZ je 14,04 voltov. Narišemo kazalčni diagram po naslednjem postopku. Najprej narišemo kazalce faznih napetosti. Vrišemo potencial zvezdišča, čigar faza ni znana, s krožnico primernega polmerja. Po drugem Kirchhoffovem zakonu je fazna napetost neke faze enaka vsoti napetosti na bremenu te faze in potenciala zvezdišča. Zato vrišemo še napetosti na posameznih bremenih, katerih faze niso znane, kot krožnice, katerih polmeri ustrezajo absolutnim vrednostim teh napetosti. Središča krožnic pa postavimo na konice kazalcev faznih napetosti. Presečišče teh krožnic s krožnico potenciala zvezdišča določa kazalec tega potenciala. Kazalci bremenskih napetosti pa so med tem presečiščem in konicami kazalcev faznih napetosti. V prvi in tretji fazi sta bremeni uporovnega značaja, zato sta toka v fazi z napetostima. Po Kirchhoffovem zakonu pa je vsota vseh treh tokov enaka nič. Tako določimo tok uporovno-induktivnega bremena v drugi fazi in fazni premik med napetostjo in tokom na tem bremenu, ki je seveda med 0 in 90 stopinj. Primerjavo napravimo z zamenjanim zaporedjem faz BAC in pri izključenem nevtralnem vodniku izmerimo naslednje fazne toke. IA je 0,46 ampera, IB je 0,60 ampera, IC je 0,45 ampera. Preko ničelnega vodnika, ki je prekinjen, seveda tok ne teče. Potencial zvezdišča pa je VZ je 5,39 voltov. Na bremenih izmerimo napetosti. UA je 13,30 voltov, UB je 7,84 voltov, UC je 17,17 voltov. Zopet narišemo kazalčni diagram po postopku, ki smo ga navedli prej. Ob koncu izvedimo še izračun moči za prvi primer, ko je nevtralni vodnik vključen in si faze sledijo v abecednem redu. Absolutne vrednosti navideznih moči na bremenih posameznih faz, ki ustrezajo produktom efektivnih vrednosti napetosti in toka na teh bremenih, so sledeče: 5,1 voltamperov, 10,9 voltamperov in 4,3 voltamperov. Skupna navidezna moč na trifaznem bremenu ni enaka vsoti absolutnih vrednosti navideznih moči posameznih faz, temveč je treba vektorsko sešteti kompleksorje navideznih moči. V ta namen narišimo kazalčni diagram kompleksorjev navideznih moči. V prvi in tretji fazi, kjer sta bremena uporovnega značaja, je fazni kot impedance in zato tudi kompleksorja navidezne moči enak nič. Fazni kot druge impedance pa lahko očitamo iz prej narisanega kazalčnega diagrama napetosti in tokov in je enak približno 32 stopinj. Absolutno vrednost skupne navidezne moči očitamo iz diagrama in je približno 19,5 voltamperov.